Če ste bili na družbenih omrežjih, ste morda videli, da je zvezdnik skupine Culture Club, Boy George, izdal z umetno inteligenco ustvarjeno pesem v podporo Izraelu z naslovom We Will Dance Again. Če pa ste gledali prejšnjo epizodo oddaje Jewish World Weekly, ste morda tudi videli, kako je dopisnik i24 News, Joe Brown, govoril o težavah, ki jih ima s pesmijo, njeno izvedbo in o tem, kako meni, da je Izrael prikazan svetu. Vendar se vsi ne strinjajo z Joejem. Pravzaprav se veliko ljudi ne strinja in niso bili zadovoljni. Nekdo, ki spada v to kategorijo, je David Draiman, glavni pevec heavy metal skupine Disturbed, ki se nam pridružuje iz Herzlije v Izraelu. Hvala, ker ste z nami. In v studiu imamo tudi samega Joeja Browna. Z veseljem, hvala, ker ste me povabili. Seveda. In Joey, začeli bomo z vami, ker za tiste, ki tega niso videli, pojasnite, zakaj ste se počutili tako, kot ste se in zakaj mislite, da je to ljudi tako razburilo. No, najprej bi pozval vse, ki bojo to gledali zdaj, naj preberejo članek, ki sem te napisal o tem, ali pa si ogledajo prispevek, ki sem ga posnel za Jewish World Weekly. Če želite to videti na mojem novo odprtem Instagram računu, je tam majčna promocija na dnu zaslona za vas. Poslušajte, zaradi tega sem dobil veliko negativnih odzivov. Veliko ljudi pravi, da sem proti judovskemu narodu, da širim pro-Hamas pripovedi, kar pa, če me poznate, je popolnoma daleč od resnice. Sem Jud, imam izraelsko državljanstvo. Ustvarjate Jewish World Weekly. Točno tako. Ampak najpomembneje je, da mi je mar za podobo, ki jo Izrael predstavlja svetu. In to je bilo v zadnjih nekaj letih sporno vprašanje. Ljudje so opazili, da Izrael izgublja PR vojno. In zato obstaja veliko razlogov. Eden od problemov pa je, da sporočila niso bila usmerjena k ljudem, katerim bi morala biti. To so ljudje, ki jih konflikt prav posebej ne zanima, ali pa celo tisti, ki so proti Izraelu in bi jih morali poskušati prepričati na svojo stran. Veliko sporočil je bilo usmerjenih neposredno k ljudem, ki so že na njihovi strani. Torej, prepričevanje prepričanih. In to je bila poanta, ki sem jo želel izpostaviti s to pesmijo Boya Georgea, ustvarjeno z umetno inteligenco. Obstaja nekaj težav, na katere je treba pogledati z zunanje perspektive. Nekdo, ki to opazuje od zunaj, bi se vprašal, ali je to nekaj, kar bi ga prepričalo na našo stran. Prva stvar, ki sem jo omenil, in to je bilo bolj v smislu igranja hudičevega advokata, omenil sem, da ima Boy George kazensko evidenco. Ima nekoliko sporno preteklost. Bil je incident, v katerem je priklenil spremljevalca na radiator in ga pretepil. Ampak, kot sem ti rekel, v tem studiu pred nekaj dnevi, na nekoliko drugačno temo, verjamem, da ima vsak grešnik prihodnost in vsak svetnik preteklost. To je pustil za sabo. Zato se je opravičil. In mislim, da se to ne bi smelo uporabljati proti njemu, vendar se s tem veliko ljudi ne strinja. In to je nekaj, o čemer moraš razmisliti v širši javnosti. Težave, ki jih imam s to pesmijo, so, da je najprej to lenobno napisana, z umetno inteligenco ustvarjena zmešnjava. Gre za zelo resne zadeve. Gre za 7. oktober na ta razdrobljen reggae podlagi. Boy George tega ni napisal. Vnesel je nekaj navodil v sistem umetne inteligence. In to je to ustvarilo. Naprimer, Bob Dylan je njel pesem Neighborhood Bully o izraelskih vojnah. To je bilo nekaj, za kar si lahko videl, da mu je bilo zelo pomembno. Da mu je bilo res mar za to vprašanje. V tem je bila duša. Prav. To je bilo. To je težava pri tem. Če nekdo to gleda in ga konflikt v resnici ne zanima, lahko to vidi in si misli, da je to nerodno. To je AI reggae, ki govori o tem, kako drevesa posiljujejo izraelske ženske. S tem ne bomo pridobili ljudi na svojo stran. In to je po mojem mnenju glavna težava pri tem. Zelo spoštujem Boya Georgea. Ni začel s tem šele v zadnjih nekaj letih. Tukaj je nastopal. Gledala sem ga, ko je bil v svojem elementu. Prek svojega Twitterja. Približno 16 let že objavlja pozitivno o Izraelu. Zato ga spoštujem, ker si upa izpostaviti svoje mnenje. Toda tukaj morajo tisti, ki podpirajo Izrael, o tem razmisliti kritično. Kako to prikazuje Izrael širšemu svetu? In to, kot primer, to ne zgleda dobro. To je slaba PR poteza in po mojem mnenju naredi več škode kot koristi. V redu. Torej, David, vem, da si pozorno poslušal. Z veseljem bi slišala tvoje mnenje o tem. In zdaj, ko slišiš tudi perspektivo Joeja, kakšno je tvoje mnenje? Mislim, da je Joe snob. Mislim, da je glasbeni snob, mislim, da nima pojma o glasbeni kompoziciji. Mislim, da v življenju ni napisal niti ene pesmi. In mislim, da ni v položaju, da bi pesem kritiziral na način, kot jo kritizira. Zdaj, bodiva iskrena drug do drugega. Kot pravimo v hebrejščini al tanver in malit vakeah. O okusih in vonjih se ne razpravlja. Vsak ima pravico do svojega mnenja. Živimo v svetu polnem obsesivnih, kompulzivnih men in prepričanj. Oprostite za izraz. So kot nosovi.
In če veste, če se Joe trudi biti snob, no to uspeva. Ne vem, kaj naj vam rečem. Ni takšen. Ni takšen. Poslušaj, ni takšen. Mislim, Ni ali lahko. naj ali ne. Ja, Pusti mi, da najdem. Kar pravim, dal sem ti dovolj časa, da govoriš, zdaj je moj čas, da govorim. Zdaj boš poslušal. Ja. Če mislite, da je katerikoli umetnik v svetu zabave popolnoma brez greha, je popolnoma pravičen, nima omadeževane preteklosti, ne počne perverznih stvari, ne počne norih stvari v zaodrju, nima divjih zabav po nastopih in ne počne najbolj norih stvari, ki si jih sploh lahko predstavljate. Stvari, ki jim sploh ne bi verjeli. V redu, nadaljuje. In ne bom omenil imen, ker to ni moj način in ni dostojno. In bilo bi nerodno to storiti. Prav. Ampak česar ne razumeš, je to, da ljudje, ki jih poskušaš opisati, ki so na drugi strani tega vprašanja, če misliš, da bo pesem od Boya Georgea, mene ali kogarkoli drugega na celem svetu kaj spremenila, kar se tiče tega, da bi jih pridobili na našo stran. Potem, ki lahko prodam čisto vse, nimaš najmanjšega pojma, o čem govoriš. Ni upanja, da bi te ljudi pridobili na našo stran, ker so fanatično predani tisti strani. Vanjo so indoktrinirani, zato stran so jim oprali možgane. Želimo poskusiti doseči ljudi na sredini. Želimo poskusiti doseči ljudi, ki so še dosegljivi, a kar je najpomembneje pa je, da poskušamo okrepiti vse naše sobrate Jude tam zunaj in ljudi, ki nimajo nobenega občutka ali sledi upanja. Ker nihče nima hrbtenice v celotnem judovskem svetu. V zabavni industriji, da bi naredil to, kar je pravkar naredil Boy George. Zdaj lahko to močno kritizirate zaradi uporabe umetne inteligence. Lahko rečete, da je to slabo napisana pesem. Veš kaj, človek? Napisal sem veliko pesmi. Veliko jih je bilo na prvem mestu. Vem, kaj je nalezljiv motiv. Prav. In ta pesem ima res močan nalezljiv motiv. Ni me briga, kako je bila napisana. To ničesar ne spremeni. In če misliš, da večina pesmi na Bandcampu, prav na platformi, kamor si jo naložil, nima nobene pomoči umetne inteligence, ali da dejstvo, da jih algoritem ni zaznal, pomeni, da ne obstajajo. To je povsod na platformi. Vse je sranje. Prav vsak delček tega. Prišli so sovražniki, preplavili so stran in napadli pesem zaradi njene teme. Ker je branil judovsko ljudstvo, ker je bil naklonjen Izraelu. Ali ti je pesem všeč, a ne, nima nobene preklete veze. Na to imaš pravico do svojega mnenja. Ampak da prosiš to svoje čudovito mnenje v trenutnem okolju, je popolnoma neodgovorno. Res je. In potem se ljudje sprašujejo, zakaj drugi umetniki nočejo postaviti se za nas, zakaj nočejo pomagati. Sami sebi smo najhujši sovražnik. In Joe, ti si soudeleženec. V redu. Ljudje imamo grozno navado, slabo navado, da plugamo po ljudeh, ki nam pomagajo. Pa ne bo to, pa ne bo to video Roberta Krafta med Super Bowlom. Vsi te ljudje imajo dobre namene. In veste kaj? Video Roberta Krafta med Super Bowlom ni bil namenjen sojudom. Bil je namenjen nežidom. Poskušal je pridobiti ljudi na našo stran. In kdo se je pritoževal nad tem? Judje, ker ni prikazovalo dovolj moči. Ker ni izgledalo dovolj močno. To pesem bomo zdaj kritizirali, ker ima Boy George nekoliko sporno preteklost. Vsi imamo sporno preteklost. To je popolna neumnost. To je nesmisel. Pljuvate v obraz nekomu, ki skuša biti pogumen in nam pomagati, pa to počne s pesmijo, ki mi ne gre iz glave. Prejšnji teden sem jo prepeval. Prepeval sem jo potušen. Svojo zaročenko sem spravljal ob živce, ker sem prepeval celo pesem. No, niti treba peti Boy George, da bi jo še bolj spravil ob živce. Samo šalim se. Ni treba. Imam še veliko drugih načinov za to. V redu. Ne, Joe, počakaj. Ja, izvoli, Joe. Gre za to. David, imaš popolnoma prav. No, mi to imamo in lahko to potrdim. Joe, ker je producent oddaje, razumem. Poslušaj, ne moremo David. vedno biti žrtve, to hočem povedati. Ne moremo se vedno prikazovati kot žrtve. Tudi sami moramo včasih prevzeti odgovornost. Kar povej. In gre za to. David, poslušaj. Pustil sem ti govoriti. Očital si mi, da ti nisem pustil govoriti. Torej, zdaj prosim, ali lahko govorim jaz? In ti poslušaj. Hvala. Kar povej. Poslušaj, popolnoma imaš prav. Si zelo, zelo nadarjen tekstopisec in glasbenik, tako kot Boy George.
Nimam niti kančka glasbenega talenta, ampak hočem reči, da bi lahko tudi jaz napisal to pesem, ker moraš samo iti na spletno stran, vnesti nekaj navodil in to že dobiš. To ne pokaže srca in čustev, ki jih moraš imeti za tako resno temo. In glavni razlog, zakaj me ta pesem še posebej moti. In to sem že omenil, imam besedilo pred seboj. Nikoli nisi omenil 7. oktobra, mladih deklet posiljenih ob drevesih, brutalno umorjenih zato, ker so plesala. Zdaj tega ne bom pel, ker nisem reggae izvajalec. Tega ne bom naredil na način, kot je to poskušal narediti AI ekvivalent Boy Georgea. Ampak če poslušam kaj tacga, me to pretrese. Zaradi tega sem jezen na avtorja pesmi, ker je to vključil. In kot sem že rekel, imam veliko spoštovanja do Boy Georgea. Mislim, da je bil zelo, zelo impresiven. Bil je eden najmočnejših zaveznikov Izraela, še posebej v času, ko se veliko ljudi boji javno stopiti naprej in reči: poslušajte, podpiram Izrael in Judeje. Ampak obstaja razlog, zakaj ni toliko ljudi. To je zato, ker ko se kulturne zvezde želijo povezati z Izraelom, razmišljajo o tem, koga je Izrael pripravljen postaviti v ospredje. Torej, naprimer, to. O tem sem že povedal svoje. Kevin Spacey. Rdeča preproga je bila razgrnjena zanj, ko je decembra 2024 prišel v Izrael. Srečal se je s predsednikom Kneseta, Amirjem Ohano, clavicular, ki ima zelo verodostojne obtožbe o spolnem napadu. In v najslabšem primeru je moški, ki si s kladivom udari po licu. V Izraelu so ga sprejeli, ker ljudje preprosto želijo obdržati še tako majhne sledi kulturnega pomena, za katere so ljudje pripravljeni tvegati za nas. In poslušajte, mislim, da bi morali biti odprti za različna mnenja, vendar tudi menim, da bi morali o tem razmišljati kritično. Praviš, da obstajajo ljudje, ki jih pesem ne bo prepričala. Ne strinjam se. To je eden glavnih virov financiranja za kampanje Hasbara. To je mehka moč. Zato nam je uspelo dobiti Madonno za Eurovizijo leta 2019. Medtem ko je Izrael pred 7. oktobrom gostil velike športne dogodke. To je zato, ker to ljudi pritegne na našo stran. Ljudje poslušajo slavne osebe. Morda se ti zdi neumno, ampak to je dejstvo. In obstaja razlog, zakaj tako malo slavnih oseb govori proti Izraelu. Tudi Boy George. Ja, izgubil je svojo vlogo v Jezusu Kristusu, superzvezdi na West Endu. In mi je zelo žal zanj zaradi tega. Ampak tudi sam je to povedal. Nima občutka, da bi ga zaradi tega izobčili. Pravi, da je dobil veliko več sledilcev na Instagramu. Mislim, da je rekel, da je dobil okoli 500 000 sledilcev na Instagramu zaradi tega, zaradi podpore judovski skupnosti. In vsekakor mislim, da bi morali podpirati ljudi, ki stojijo za tem, če so dovolj razumni ljudje. Kot sem rekel, me incident z Boy Georgeom v preteklosti ne zanima posebej. To je njegova preteklost. Ampak morali bi kritično razmisliti, kakšen je namen, naprimer, te pesmi, te brozge. In v redu, morda sem glasbeni snob, ampak če je slabo, da menim, da je umetna inteligenca ustvarila nesmisel. Če me to naredi glasbenega snoba, potem me zaklenite, vrzite ključ stran in mi prodajete bučke, kolikor hočete. To je moje mnenje in zato imam svoj kanal. Ja, kar naprej. Ja, seveda, kar pogumno. Kar pogumno, v redu. Torej, za trenutek bom igral hudičevega odvetnika, prav? In recimo, da je tvoj glavni problem s tem res to, kar praviš, da gre za umetno ustvarjeno nesnago, ki jo je samo vnesel v nek AI sistem in je ta opravil delo namesto njega. Kolikor razumem, so besedilo in melodija njegovi. Vsa spremljava okoli tega pa mu je bila samo dodana. Tako vsaj sam trdi. Ne bom nasprotoval tem trditvam, ne bom kazal s prstom na nikogar. Tako pravi sam glasbenik. Zdaj, obstajajo umetniki po vsej zabavni industriji, ki pojejo pesmi, ki jih niso sami napisali. To je povsem običajna praksa. Prav, obstajajo pesmi, ki jih napišejo tekstopisci, producenti. Ljudje so imeli velike težave tudi s prehodom iz snemanja na dvopalčni trak na snemanje v Pro Tools. Imeli so res velike težave s prehodom iz, kot tista plastična vrsta, kot synthesizerjev in analogne opreme, ki so jih uporabljali v preteklosti, na strukturiranje vsega v sistemu Pro Tools, na računalniku, ki ga uporablja vsak EDM glasbenik in vsak, običajen glasbenik danes uporablja v studiu.
Vedno obstaja zadržanost do novih vrst tehnologije. Dejstvo, da tega glasbenega dela ni napisal sam umetnik, je popolnoma nepomembno. To je nekaj, kar se je počelo in se množično počne že desetletja. Še vedno je človeško, od začetkov glasbe. Veš, obstaja človeški prispevek, njegova besedila in njegova melodija. In tudi, če veš, ne glede na to, ali je bil človeški prispevek ali ne, če pesem ni tvoja, potem ni tvoja. Če je odlična, je odlična. Ne glede na to, ali je bila narejena umetno ali z resnično osebo. Poslušaj, nihče ni večji zagovornik ustvarjanja pesmi na staromoden način kot jaz. Resnično. Ampak ne bom kar tako pljuval po nečem, kar zveni odlično, samo zato, ker je bilo ustvarjeno na drugačen način. Mislim, da je to snobovsko. Kot sem rekel, veš, jaz sem nekdo, ki zna ceniti dober refren, sem nekdo, ki zna ceniti podporo. In če sem popolnoma iskren s tabo, Joe, se strinjam s tabo in to je ena od kritik, ki sem jih izrekel tudi v svoji lastni organizaciji Creative Community for Peace, je ta, da malo preveč hrepenimo po priznanju. Malo preveč si želimo, da bi nas nekdo prišel podpreti. Smo takšni, kot tista obupana punca na plesu, ki sedi na klopi in čaka, da jo kdo povabi na ples. Ja, strinjam se s tabo. In to zame od vsega drugega je najbolj, če rečem tako, cringe stvar, o kateri bi lahko govorili. Biti obupan, izgledati obupan. Sprejemanje in sodelovanje z ljudmi, ki so v preteklosti kazali protijudovsko, antisemitsko in protiizraelsko vedenje. In če naredijo eno stvar, ki podpira Izrael, jih nenadoma vsi poveličujejo. Se strinjam s tabo. Zgleda neodgovorno, zgleda neumno. Zanimivo je, da si imenil klavikularja. Nisem njegov oboževalec. Nimam pojma, kaj ne bi bilo to lux, maxing ali pa ostala neumnost, ki jo poskuša prodati. In to je v redu. Ima pravico do svojega šova, ima pravico do svoje stvari. In seveda ima pravico do svobode govora. In to mu daje pravico, da širi sovraštvo, kadarkoli želi. Stvar, na katero moramo biti vedno odprti, in stvar, komur moramo vedno podati odprto in iztegnjeno roko, je nekdo, ki je pripravljen videti stvari drugače, nekdo, ki je pripravljen na spremembo, je nekdo, ki je pripravljen vzeti svojo izkušnjo in jo spremeniti v poučen trenutek, da se dejansko pokesa. Da se dejansko vrne na normalno pot. Ostati moramo odprti za to. In če nenehno zapiramo vrata vsem, ki so imeli v preteklosti napačno razumevanje, kdo so Judje, kaj je država Izrael, kakšen je naš namen, kaj nas žene, kaj nas premika, kako ljubimo, kako živimo, kako obstajamo, vse te stvari. Veste, mislim, da mora obstajati ravnotežje. Kot sem rekel na začetku, smo si sami največji sovražniki. Ne moremo se strinjati niti o eni stvari. Se strinjam se s tem, to je res. Ne moremo se združiti za nobeno idejo, niti za največjo. Krivimo naše prednike. Zato to je bil veliko smisel tistega krivimo časa. naše prednike. Bistvo Talmuda je, da se nihče ni strinjal. Mislim, bilo je kot brez sape. Oprostite, zmanjkuje nam časa. Nam zmanjkuje časa. Ampak Joe, imaš še kakšno zadnjo misel za zaključek? To je zelo zanimivo. To je zelo zanimiv pogovor. Še enkrat, hvala, da ste prišli in se strinjali, da se pogovorite z mano o tem. Res vas zelo spoštujem in se strinjam z mnogimi vašimi točkami. Mislim, da so v resnici usklajena glede mnogih stvari, za katere se zavzemava in v katere verjameva. Joe, nisem prišel sem, da bi te napadel. Ne? Vem. Prišel sem sem, da bi izvedel. Prišel sem sem, da bi branil Boy Georgia. Ne, in poslušaj. In prišel sem sem, da bi branil videz in idejo, da si dovolj pogumen, da greš naprej in se očistiš tam zunaj, kakorkoli že to narediš. Ne. In to spoštujem. In bil sem zelo jasen s svojim pisanjem in svojim poročilom, ko sem to povedal. Samo še ena zadnja stvar, ker res ne morem iti vse, o čemer sva do zdaj govorila, zaradi časovnih omejitev. Samo tista zadnja stvar, ki ste jo omenili o klavikularju. To je nekdo, proti kateremu obstajajo verodostojne obtožbe o spolnem napadu. To je moje stališče. Mora obstajati meja, pri kateri rečemo, v redu, ne moreš vedno imeti odprte roke za vsakogar. Moramo razmisliti o tem. Moj problem pri Torej, to pomeni, da nismo odprli, kot je to storil Jeffrey Pri, če bi napisal pesem v podporo Izraelu. Morda z Ouija desko. Samo malo drugače. Poslušaj, kot sem rekel, nisem njegov oboževalec, ampak moramo biti sposobni, če imajo ljudje napačen vtis o nas. In iz kakršnega koli razloga
so pripravljeni dobiti nov vtis, pripravljeni so pogledati še enkrat in imajo sposobnost vplivati na množice. To je nekaj, kar moramo upoštevati. Ampak to je težava s pesmijo. Ne vpliva na množice. Množice bo odvrnila od nas. To je bil smisel mojega prispevka. Popolnoma se ne strinjam. Mislim, da je dobra pesem. In mislim, da se bo večina ljudi navezala na njo prav zaradi tega. In potem bo prišlo še sporočilo. Ljudje, ki se osredotočajo na sporočilo, so tisti, ki nas že od začetka sovražijo. Poglej, lahko napišeš pesem o popolnoma ničemer z besedami, ki so popoln nesmisel, pa bo na koncu postala uspešnica. Veliko jih je. Vsem, ki imajo pogum, da dejansko naredijo tisto, kar jih njihova duša umetniško sili. In tistim, ki imajo pogum stati ob strani judovskemu narodu, 100.000 pohval več. Wow. No, na tej točki, David, najlepša hvala, to je bilo res zelo zanimivo. In Joe, hvala, da si se oglasil, stal za svojimi besedami in razložil svoje misli. In očitno, poglej nas, ljudje govorijo o tem. Ne Tudi ti, dobimo David. tolikšnega odziva. Vsak teden v oddaji Jewish World Weekly vedno govorimo eno in isto. Dobro je, da to spodbuja pogovor. Hvala obema. Sem gospa Royal High. Amen.